Moram pa povedati, da glede na to, da smo imeli v ponedeljek na tem ministrstvu, osebno sem vodil ta sestanek, delovno skupino, ki je usklajevala besedilo socialnega sporazuma na področju izobraževanja. In glede na to, da je to je bilo pred dvema dnevoma, da je tudi gospod Štrukelj sodeloval kot glavni tajnik SVIZ-a na teh pogajanjih, in glede na to, da je bila točka dnevnega reda predstavitev zakona o visokem šolstvu, me izjemno čudi, da dva dni potem pač dotična oseba predstavlja stališča, katera je sicer predstavila tudi že na tem sestanku, ampak smo mu pojasnili, da pač temu, kar trdi, ni tako. Tako da se zdaj res po moje upravičeno sprašujem, ali gre tukaj za stališče, družinsko stališče, ali stališče sindikata, ali stališče izven parlamentarne stranke, ki se je pred kratkim povezala v neko koalicijo izven parlamentarnih strank. Ne? Jaz sam vem, da je vlogo starša in pač funkcionarja težko usklajevati z vlastnih izkušenj, ampak vendarle upam, da tisti, ki upravljamo več vlog, ne, istočasno smo sposobni med temi vlogami ločevati, veste. Ker je nenavadno, da ne bom rekel neokusno, da oče nekaj reče na sestanku v ponedeljek, potem to sin zapiše, v torek, v sredo pa to oče ponovi na tiskovni konferenci. Veste, to ni situacija, ki bi bila običajna za slovenski prostor, in ocenjujem, da s takimi potezami nepotrebno politiziramo en čisto normalen proces, pač to pa je priprava enega predloga zakona. Ne nazadnje, tudi zato, ker na tem sestanku v ponedeljek, kar je tudi v zapisniku sestanka, smo se dogovorili, da bomo predlog zakona predno prišel v formalno proceduro sprejemanja še enkrat predstavili tudi sindikatu vzgoje in izobraževanja, ker so pač največji sindikat na tem področju in tudi najpomembnejši deležnik. Ne? Vse ostalo pa mislim, da sodi bolj v sfero predvolilnega boja, zdaj ne vem, za pripravo na katere volitve, ampak prav gotovo ne sod v procesu usklajevanja zakona in še enkrat podarjam, pomembno je, da tisti, ki v tem procesu sodelujemo, ločimo med različnimi vlogami, ki jih upravljamo. Meni se zdi, da zadnjimi potezami sindikata in ostalih skupin se te vloge zamegljujejo in da to slabo za pač, bom rekel, proces političnega dogovarjanja ali pa dogovarjanja s socialnimi partnerji, če želite. Ampak šest različnih skupin je podpisalo memorandum proti temu zakonu, ne samo SVIZ, še sindikat starega šolstva. Znotraj ene družine tri, ne? Morate vedeti tudi, koga te skupine predstavljajo, ne? Veste, ker jaz se tudi lahko razglasim za skupino, povabim še par prijateljev, pa podpišemo memorandum. Če se vsak podpiše, bomo recimo štirje protipodpisniki. Ne? Vete, za nas je vsako stališče pomembno pa legitimno. Ampak pričakujemo pa, da tisti, s katerim smo večkrat pisno in ustno se pogovarjali o določenih stvari, razjasne nejasnosti, ne bo seveda potem prišel spet v javnost z nekim stališčem, ki je prvič izrazito politično, ne bo zato izrabil visokošolske ustanove v času izvajanja pedagoškega procesa, kar se je, mislim, da zgodilo prvič v slovenski zgodovini, in seveda trdil nekaj, kar enostavno ne drži. Ob tem pa še omenjal imena političnih strank, ki s tem procesom nimajo nobene zveze. Vsaj kar zadeva ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Zato sem prej povedal, da tisti, ki vstopajo v ta proces, morajo sami pri sebi na začetku razčistiti, v kakšni vlogi v to vstopajo. Ali kot starši, ali kot glavni taj, ali kot člani izven parlamentarnih strank. Ne moreš pa nastopati v vseh situacijah, v vseh treh vlogah. To pa ne gre. In jaz ocenjujem vse v konkretnem primeru, da tukaj očitno gre za neko težavo usklajevanja med temi vlogami. Drugače tega ne znam razlagati. Če s človekom sedim trikrat na isto temo in se trikrat sporazumeva, potem pa četrtič on še vedno trdi nekaj, kar ne drži, potem drugega zaključka ni možno storiti.